Lepo pozdravljeni, otroci. Lepo pozdravljeni, otroci. Dragana, povej mi, kaj bova danes brala. Danes bomo nadaljevali z ljudskimi pripovedkami. Ampak danes bova prebrala eno prav posebno iz naših koncev. Koroško ljudsko pripovedko o tem, kako je medved hruške tresel. Hruške tresel! Vem, da so medvedi dobri plavalci, da so tudi dobri plezalci, ampak da bi kdaj kakšen medved hruške tresel, tega pa še nisem slišal. No, dej, preberi hitro, ker sem zelo rado vedel. Z veseljem, dadi, prisluhnite tudi vi. Kako je medved hruške tresel? Na Plešivcu so kmetije oddaljene po več ur hoda druga od druge. Zaradi tega kmet v sili ne more dobiti pomoč od nikogar, kadar je v stiski. In to je mnogokrat zelo neprilično. In tako nepriliko je zašel kmet Ljubenc na Plešivcu. Njegova stara hruška ob hiši je bila na strmini in odpadli sadeži so se skotalili v dolino. Zato je Ljubenc skrbel, da je hruško pravi čas otresel. Neko jesen se je pravkar pripravljal, da jo otrese. V tistem času je šla zjutraj ofrca po vodo. Ko je šla mimo hruške, je opazila, da jih nekdo trese. Hitela jih je pobirati rekoč. Očka, le tresite, jaz bom pa pobirala. Ko si je napolnila predpasnik, se je lepo zahvalila kmetu na hruški in tudi pogledala na drevo. Sedaj je šele zapazila, da je na hruški medved, ki je tresel hruške. Zakričala je, spustila nabrano sadje iz predpasnika in tekla v hišo klicat Ljubenca. Ta se je sicer hudo jezil, potem pa je v dan v usodo dejal. Se je vseeno, če tresem jaz ali pa medved. Tudi ko je oprezal skozi špranjo pri vratih, kdaj bo medved prenehal tresti, je videl, kako so hruške padale na gare, ki so stale pod drevesom. Bolelo ga je srce, da se sadeži obtolčejo. Medved je prenehal tresti in lezel z drevesa. Ko je bil že na zadnji veji, se je ta zlomila in medved je telebnil na gare. Gare so se zaradi sunka premaknile in zdrvele po klancu. Medved je med naglo vožnjo strašno rjul, kakor da bi imel človeški glas. Gare so priletele z medvedkom po gospoličevi bajti v prepad. Medved se je hudo pobil. Bil je jezen in je že tako na pol razbite gare še do konca kraja razdejal. Od tega časa medved ni več prišel trest hruške. Kmet pa je ubil ob gare, kar pa ni bila prevelika škoda.